Začel bom pa z našim sloganom za domovino, s praženim naprej. Matejo bi dodal še to idejo, se pravi, govoril bom o praženju krompirjev ali o društvu za priznanje praženja krompirja kot samostojne jedi. Najbrž večina že poznate to društvo, vseeno pa nekaj začetnih podatkov. 23. maja 2000 se je prvič zgodila javna predstavitev ali prva organizacija članov, ki so se zbrali, se vidite, v velikem številu in so rekli, mi pa želimo promovirati pražen krompir kot samostojno jed. In resnično, ta stvar, kot vidite, je na desnem grafu zrasla že kar visoko, trenutno imamo 700 članov, to je zelena špička spodje, no? 700 plus članov. Ta modri graf pa kaže udeležbo na naših svetovnih festivalih praženega krompirja, kjer pa je bila udeležba v Ljubljani, to je zadnji festival, ko ste videli tudi sliko, nekje okoli 25.000 ljudi. Imamo tri zapovedi, to je boljše kot božje zapovedi, ker so samo tri. So pa zanimive, se pravi prva, da mora ud oboževati ljudje so člani in vsak ud mora oboževati pražen krompir v različnih oblikah. Pogoj za pražen krompir je, da se ga naredi, to je, ko se krompir in čebula oženta skupaj na masti v krožniku, vse ostalo je domišljija. Se pravi, prvo pravilo, drugo je to, da moramo promovirati našo jed po celem svetu, boste to videli, kakšne rezultate smo dosegli. Tretje, najpomembnejše pravilo pa je, da v javnosti ne smemo govoriti o poslih, predvsem pa ne o politiki. Resnično, to je prepovedano, ker je eno glavno izročilo našega društva ravno to, da krompir združuje, politika ločuje. Resnično. Kakšno bi bilo društvo ali pa naša dejavnost, če ne bi imeli himne? Lahko se jo pogledate tudi na naši spletni strani, ki se imenuje www.krompir.si. Resnično. Da bo je himna vredna svojega imena in glasbe, sta naredila Dušan Velika vrh in v glasbo Mojmir Sepe. Zdaj pa, kaj člani delamo? Aha, še ena beseda. Vidite, kakšen ščit imamo. Jaz ga imam tudi na svoji uradni uniformi. To je največji ljubitelj krompirja, a ne? Takoj za nami, ki ga uspešno iztrebljamo, da lahko živamo njegove domolje. No in z našimi strokovnimi ekskurzijami smo bliže po celem svetu. Strokovna ekskurzija se reče zakaj? Ker obiskujemo kraje, ki so povezani s krompirjem. In kot boste videli, seveda smo pražili že na jezero Titikaka v Peruju. Vidite, indijanci so nam pomagali še lupiti krompir, potem je bila veselica neizmerna. Seveda, naši udje z veseljem so šli na Islandijo. Nažalost je bilo to pred recesijo, tako da so še drago plačali za pot, vendar so uživali pri kopanju. Seveda smo sodelovali tudi po naših poznanih oddajah. Imamo posebno sekcijo, to je planinska sekcija, se pravi zdravo živimo, ne samo s krompirjem, ki ga jemo, ampak tudi pri obisku naših gora slovenskih in tujih. Kakšno bi bilo društvo krompirja, če ne bi imelo svoje nive? Imamo odlično nivo, na kateri pridelujemo 40 sort krompirja, od tega 15 jih dobite na trgu v Sloveniji, 25 pa ne, ker so prinešeni iz vseh vetrov, potovanj, držav po svetu, ne vem, mislim, da tudi bangladeški krompir, islandski, mislim, da je bil eno leto nazaj islandski med boljšimi krompiri, ki smo jih potem tudi na javni degustaciji probali, tako da to ni pet. Skupaj smo pridelali 500 kg krompirja, seveda, samo pobiranje traja tam eno šlo uro, ne, žurka v praženem, potem 2-3 ure ali celo do jutra. Organiziramo festivale praženega krompirja. Kakor vidite, smo že v letu 2001 začeli z Mokronogo. Veliki finale je bil tam proti Črnina, Koroškem, Radečah in Ljubljani letos, kjer so bile že množice več kot 15.000 ljudi, kar boste tudi videli na naslednjih slikah.
To je recimo en prizor, ko smo zbirali tudi največji krompir, to je bil lipi pri Benzicih, pri naših vrlih prekurcih. Tako je izgledal naš festival, je že dobil na tem dogodku. Odlično. Pol veste, da tudi če človek pride lačen, pa če poskusi eno malo kepico na enem štantu, pa ko greš čez 5-6 štantov, malo ne moreš več. Ne? Ker je toliko različnih receptov, toliko različnih domišljijskih storitev, ki vse zapisujemo, mislim, arhiviramo, da bomo pripravili eno skupno knjigo, 365 receptov praženega krompirja. Plastično. Ampak kaj pa je glavni namen tega našega druženja? Se pravi, svetovni festival praženega krompirja. Tukaj resnično svetovni je zato, ker imamo pražilce iz Islandije, iz Francije, Mađarske, Hrvaške, vseh naših okoliških držav. Američani so prišli, havajski princ je bil pred dvema letoma tudi na našem festivalu poseben gost. Iz kanalskih otokov, recimo jaz sem prejde pozabil povedati, da je na kanalskih otokih, to so Guernsey in Jersey, ne kanalski, to je pri Franciji, vendar je neka književina z angliško govorečo populacijo, uspeva sorta Jersey Royal. In, a veste, koliko stane kilogram takega krompirja, prote sorte? Posebnost je pa to, da ves pridelek, ki ga pridelajo na tem otoku Jersey, pokupi kraljeva družina, angliška kraljeva družina, in kar ostane, se proda raji ali podložnikom. Predsednik je rekel, da je bil, ko so bili takrat na teh kanalskih otokih, da so bi 4 krompirčki take lepe v leseni škatlici za cele 4 funte. Jaz sem šel okolj, da bi dobil to sliko, nisem dobil slike, sem dobil pa članek na internetu, kjer so aretirali lopove ali kradljivce, stenive in so vedli nočno stražo, ker so kradli ta krompir po naročilu iz znanih francoskih in angliških restauracij. Tako da nekaj je na tem. Ne? Res, kilogram stane 6 funtov in to je tisto, kar rečeš, lete, krompir je tako osnovno živilo, rešilo nas je pred lakoto, ne? Mi se delamo pa norca s tem, da ga pražimo, da ga zvremo kot pomfri, ne? Ali pa da zanemarjamo, da je meso važnejše. Ni res. V Sloveniji se je malo spet zgodilo, kar boste videli na obdaljevanju. Radeški festival in pa recimo Ljubljana letos. To je bilo ob 10. uri, še preden se je festival nekako uradno razbohotil. Na srečo je padel dež, po petih, da je znal to množico, drugač bi prerasla že v neobvladljivo hordo in lačnih ljudi, ki želijo še. A vam je že zmanjkalo. Ja, je pa tako, no. Uradno se deli ob 12, tako je, vendar 12.05, 12.10 ste že mogoče brez krompirja. Poide zelo hitro. Letos nas čaka še seveda svečani večer praženega s krompirjem, tako da nismo, to ni, veste, ta festival, če gledamo nazaj, to ni veselica, zakaj? To je dobra promocija, tako naših društv, turističnih društv, organizacij, ki se ukvarjajo, ne vem, s promocijo lokalnih, tudi kulinaričnih posebnosti, predvsem je pa to eno druženje. Zakaj? Pravijo, joj, pa ta tenstan krompir, vse veste, nisem pražen, je to tenstan, pa tenfan, pa rostan, pa ne vem, polno izrazov je, tega se pa toliko dolgo časa pripravlja. Ampak to je glavno izročilo našega društva, ker živimo v tem hitrem instant svetu, fast food svetu, fast food čustva imamo, fast food službe, fast food odnose z družino in s prijatelji. Tukaj pa ne more, ni bližnjic, ne, prvo treba krompir skuhati, pove treba lupati, če vam še kdo pomaga od prijatelja, še to boljš. Skratka, z ljudmi, ali je to z vašo družino ali s prijatelji, ste več kot pol ure, če ne celo eno uro. A ni to nekaj lepega. Zato, no, jaz bi resnično podarek dal ravno na tem, ne, da krompir kar združuje, ker je ena taka jed, ki se jo res lahko vsak privošči. Ne.
storite to tudi to nedeljo, ta podelič, ker smo na delu že zamovili. Na našem srečanem večeru se zgodi marsikaj. Imeli smo tudi zanimive obiske operno pevko iz Bolšoj teatra in pa recimo, kdo je že videl moj milja srpeta, da poje v živo, tam da tudi zaigra kakšno lepo melodijo. Jaz mislim, da je bilo to res prihranjeno sam za nas, Ude, ker smo uživali, ko je nas razvajal z njegovimi pesmimi eno leto nazaj. Jeseni rodisti so naši spremljevalci, kot tudi vsa druga narodna ali pa ne vem, nacionalni ponos, nacionalna stvar, ki daje podarek na praženem krompirju. Pri nas ne boste videli čevapčičev, na žalost, pomfrijani in takih reči, sladkorne pene in takih instancari. Tako da užitek je popoln. Vidite, se znamo tudi zavrteti po palčkih. No in seveda na koncu ne manjka krompirjeva torta. Ki jo pa reže kdo? Akademski kipar. Bravo, Janez Pirnat, ki je pa naredil kaj? Nekaj zelo lepka, spomenik krompirjev. Leta 2008 smo za 25. maja postavili spomenik krompirjev, Šenčurju pri Kranju. To je bil seveda mega dogodek. Jaz sem usrečil, da sem bil toliko dalen od ljudi, da res sem vsaj kakšno slikco naredil, ne? Ampak spet se je predstavila tako kmečka mehanizacija kot naši pevci in pa seveda naš prekrasen spomenik krompirjev. Tukaj vidite Marijo Terezijo, ki drži v rokah krompir. Združili smo ravno to zgodbo, da je ta naša carica bila grozno pametna pred toliko leti in je naše kraje ogledala krompir. S tem nas je rešila lakote. Iz tistih časov pa je nastala tudi ena, kako se reče, kdo ve, kaj pomeni imeti krompir. To pomeni imeti srečo, ne? Pa veste, iz česa to izvira. V tistih časih so naši kmetje, veste, Slovenci smo malo trde glave, ne, kmetje, ne? In podnevi so sjali, po noč so pa kopali ven krompir, ker so mislili, da cesarica hoče zastrupiti naš narod, ne, tlačanski. No, in so dali stražarje, vojsko, ki je pazila njive, tako kot na otoku Jersey, s tem, da pri nas so kmetje sami metali ven, tam ga kradejo. Da. No, ampak ti vojaki so imeli pa srečo, ker niso šli na fronto, ker so imeli krompir. Ker tisti, ki so šli na fronto, ponavad niso preživeli, tako da je bila tam velika sreča, če si imel krompir. Iz tega ta povezava nastala. Ne? Kaj so dobre novice? Pražen krompir postaja slovenska nacionalna jed. Mi se za to zauzemamo, vendar še ni postala, zato se bomo zauzemali še naprej. Dogodki, se vidite, se dela pražen krompir. Pazili smo, da vedno več tudi županov pripravlja pražen krompir, celo tekmujejo pri pripravi praženega krompirja. Pripravljamo knjige. E pa ena ful zanimiva stvar. Tukaj vidite en logotip Hidden Treasure, ki ga je razglasil FAO, organizacija FAO pri Združenih narodih, ker je bilo leto 2008 leto krompirja. Smo se vključili v to zgodbo na en zelo dober način. Tako da ta gospod Greme Tomas, to je bil nek glavni sekretar, ki je vodil ta projekt, ne, je od smeha pokom, po drugi strani je pa naš zapis nastal njihovem gradivu, ki so ga izdali na koncu, tako da smo prišli poleg največjih predelovalcev krompirja, tudi največjih predelovalcev, tudi mi kot eno tako resno društvo, ki se zauzema za dobro uporabo praženega krompirja. Ja, dobre novice so, da se treba za prijatelje čas vzeti. Tisti, ki dela z nami, ve, da delamo po načelu zmerne anarhije. Ne? Pražen krompir je samostojna jed in ta zadnja stvar, razen to, da pražen krompir združujemo, dobro novico to, da vas potem dogodku čaka porcija praženega krompirja tukaj pred dvorano. Hvala.